Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Znova bomo izžrebali nekoga, ki je v soboških novinah pravilno rešil križanko in prišel do gesla, ki se tokrat glasi počitnice. Poglejmo, komu bo sreča naklonjena tokrat. Odgovor je pravilen, glasi se počitnice, srečen nagrajenec pa je Mavčec Stanislav Miklošičeva 18-9000 Murska Sobota. Čestitamo. V nadaljevanju si oglejte še oddajo Aktualno, v kateri smo pripravili daljši prispevek v srečanju z domcev v Rakičano pod imenom Dobrodošli doma. Nasvidenje. Po nekaterih ocenah zunaj meja Slovenije živi približno 500 000 Slovencev. Nekaj najbolj zavednih izseljencev, zdomcev in zamejcev je bilo minuli konec tedna na obisku pri nas na srečanju Dobrodošli doma v Rakičanu. Preverili smo, kako Slovenci na tujem gledajo na svojo matično domovino. Poleg kulture je eden glavnih povezovalcev tudi šport, predvsem nogomet. Kaj vam pomenijo Slovencem, ki živite izven meja Slovenije, takšna srečanja, tudi športna, kot je to današnje tukaj v Murski Soboti? Ja, gotovo je to priložnost, pač, da si ogledamo določene kraje v Sloveniji, da se družimo, bi rekel, z prebivalci teh okrajev in je priložnost, da pride do te izmenjave športne ali pa kulturne, odvisno potem od same prireditve. Česa je več na nogometnem igrišču, tekmovalnosti, borbenosti ali prijateljstva? Ja, tako, prva leta je bila bolj, bi rekel, taka, so bile te tekme bolj revijalne, zdaj pa ugotavljam, da v zadnjih letih postaja vse bolj tekmovalno. Kako sicer ohranjate stik s Slovenijo? V glavnem mi iz Trsta, Gorice in iz Furlanije Ljudske krajine imamo redne stike s Slovenijo. To se pravi, da vsa naša društva in tudi organizacije se redno srečujejo z organizacijami in društvi Slovenije, tako da imamo, bi rekel, redne stike, tako da za nas podobne pobude so, bi rekel, stalnica našega delovanja. A kljub temu po zaključnem žvižgu sledijo pozdravi. Prijateljstvo je vendarle pomembnejše. Z veseljem prihajamo vsako leto na ta srečanja. Prvič, ker se že zelo dobro razumemo tudi ali z Italijani, ali z Mađari, ali z Slovenci tukaj. In se veselimo vsako leto in taka druženja so najbolj družabnega značaja. Šport seveda stoji v ozadju, seveda pa hočemo zmeraj zmagati, kar je tudi potrebno. Smo tudi že trikrat v finalu bili, letos ne vem kako bo, ampak Slovenc Slovencu naj bo Slovenec v pozitivnem smislu besede. Naj drugi pridejo letos v finale. Česa je torej več? Tekmovalnosti ali več prijateljstva na samem igrišču? Več prijateljstva in to je tudi dobro, da tudi Slovenci, ki ne živimo v Sloveniji, v matični državi, da spoznamo nove ljudi, da se pogovorimo o vseh dobrih stvarih, ki jih doživljamo v druge države kot v Sloveniji, da malo pojamramo, kakor se po domače po koroškem pravi. In zato se dejansko vsako leto veselimo, vidimo napredke tudi pri določenih pravicah, željah, ki jih imajo Slovenci izven Slovenije in si tudi seveda od oficialne Slovenije pričakujemo, da bo to ali ono našo željo zahtevo tudi v tiste države, kjer živimo, podprla. Opremljeni slovenskimi zastavami Slovenci iz tujine poskušajo v objektiv ujeti čim več trenutkov svojega obiska. Folklorna skupina mladih Slovencev iz Stuttgarta pred večernim nastopom z izbranimi besedami govori o matični domovini. V bistvu smo vsi povezani z našo domovino, glede na to, da govorimo pač slovenski jezik in vse to. In vsekakor hodimo na dopuste in smo radi v naši domovini in nam je vedno všeč, ko priramo vsako leto in se srečamo tudi z drugimi Slovenci, ki živijo po svetu. Kako težko je ohraniti slovenščino v tuji državi? Je kar težko, ker so nemški vplivi, imamo mešane zakone in vse to, ampak vseeno potem pač poskušamo z folklornim plesom in slovenskim dopolnilnim poukom in tako naprej, da pač ohranjamo te vezi in korenine. Koliko je tega zavedanja, predvsem med mladimi, med to mlajšo generacijo,
tudi na vse zadnje med tistimi, ki so že morda druga, tretja generacija? Glede na to, da bi naj baje bilo okoli 6000 Slovencev v okolici Stuttgarta, ni nas toliko v našem društvu. Je tako, da so to naši starši v bistvu začeli, takrat so prišli sem, so ustvarili društvo in mi pač poskušamo to, da ohranimo in se trudimo. V bistvu imamo mladino tudi, in vedno radi prihajajo k vajam in da se družimo in imamo skupne prireditve ob dnevu žena, martinovanjo, folklorijadi, izlete ali pa tudi na primer to srečanje tukaj dobrodošlih doma. Kako sicer gledate na Slovenijo, na matično domovino, ko vas recimo kdo nekje v Nemčiji vpraša, kje pa je Slovenija, kaj je Slovenija, kaj s ponosom izpostavite, katere stvari? Najprej jim moram razložiti, da nismo Slovaška. To je največji problem, potem pa, da smo v bistvu lepa dežela, katera je vredna res obiska, da smo tam nekje med Avstrijo, Madžarsko in Italijo in ja, vsekakor, da se imamo lepo, da smo lepa dežela in da smo vredni res obiska. Verjetno pa vseeno redko kateri mladi Slovenec, ki živi v Nemčiji, razmišlja, da bi se preselil v Slovenijo. Različno. Imamo take, ki so res ali zaključili študij, ali pa šolanje vsa, in so se vrnili potem nazaj v Slovenijo in si tam našli ali službo, partnerja, družino. So pa tudi taki, ki pač bolj rečejo, ja, je težko glede službe in tako naprej, bom raje ostal, ne vem, v Nemčiji ali pa živim v Sloveniji, ampak delam pa v Avstriji. Ne? Ta opcija tudi obstaja. Rada v domovini sta tudi 17-letna Veronika in Tomaš. Slovenstvo ohranjata iz spoštovanja do starih staršev, ki so se iz Slovenije odselili v Argentino. Ja, jaz sem prvič krat v Sloveniji, ne, in tako srečanje za me je zelo pomembno, ne, zato ker jaz živim iz Argentine, ne, pa prijeti iz Argentine tukaj v Slovenijo in da te čakajo tako, je čudovito. Pa ti? Ne, jaz sem že drugič v Sloveniji in se mi zdi zelo lepo, da to vsi vidijo kot še en Slovenc mogoče. Ne? Je lepo. Kako sta se naučila slovenščino? Se doma tudi v družini pogovarjate slovensko ali morda v slovenski šoli? Ja. Ko smo se rodili, so nam že govorili po slovensko. Doma je bilo tako, so staro mamo tudi v šoli. Ja. Pa ti, je to že od malega bilo? Ja, v resnici je naš materni jezik, ne, ampak je težko, ne, mi smo iz Argentine, ne, pa smo cel dan v šoli, starši delajo, ne, in v resnici v tem zadnjem času, ne, je težko govoriti po slovensko, ne, ampak skušamo, ne, v nedeljah po maši, ne, ko se zberemo v našem domovih, tako da lahko govorimo, ne, in ko smo s celo družino, da govorimo po slovensko. Katere druge aktivnosti, dejavnosti še imate tam? Pojete kaj, plešete še kaj drugega v slovenščini? Ja, naša slovenska skupnost tam v Argentini ima šport, ne, ima folklorno skupino, ima tudi pevski zbor. In tu ima katoliške aktivne stvari, ne. Včasih se zberijo ministranti, ne, ali tisti, ki bodo prijeli sveto kajilo, ne, ali birmo. Ja, pa so tudi kolonije na koncu leta. So zmeraj kolonije v Kordovi grejo, pa tudi Lacovi mladenke, tako, ja. Videli ste že zdaj, torej tretja generacija Slovencev v Argentini. Zakaj se vam zdi pomembno, da to svojo identiteto, to svojo neko narodno zavest, slovenstvo, da še ohranjate naprej? Ne, mi je zelo všeč to, kar je skupnost in je nekaj, ki ne bi se moglo zgubiti za me, kar je pomembno. Ne vem, ker so prišli, ker so, ne ker so marali, ampak ker so mogli. Ne, to je kot, da smo še od tukaj. Temi, zakaj se zdi to pomembno? Da se še, da govoriš slovensko, da se še verjetno počutiš delno kot Slovenec, ne? Za me je pomembno zato, ker od tukaj prihajam. V resnici je tisto, ne? Moji stari starši so prišli tukaj iz Slovenije do Argentine in od tukaj prihajam. Ne? Sicer sem Argentinc, tukaj je moja kultura, ne? Tukaj so, ne vem, se čutim kot doma včasih, ne? Ko vidim
Slovenijo. Dotaknili smo se tudi aktualne vroče teme o arbitraži. Danica Avbel iz slovenskega društva Istra Pula pravi, da tamkajšnji Slovenci ne radi govorijo o politiki, tudi zaradi arbitraže. Spremljali smo, skočite me napeljati na to, da vam rečem, kaj jaz mislim. Ne? Arbitraža je tako kot, kaj znam, zakon, se dva zakonca prepirata. Vsak na svoje strane leče, da nikoli ni dober. Če se pa skupaj poberata, pa začnete z glavo razmišljati, pa s srcem, ne samo, da drug drugom nagajata, potem je to urejeno. Ne? Upamo, da se bo to zgodilo zdaj. Jaz mislim, da se bo, ker se mora, vedno se na koncu, vse vojne se dobijo za mizo, na bojiščih se ne dobijo. In se je treba usesti, pogovoriti, pa rešiti zadevo. In večina Slovencev izven naših meja je zadovoljna, da je vprašanje meje končno rešeno. Poglejte, jaz sem se poročil v Pirano in sem tudi bil pred 14. dnevi v Piranu, se pravi za Vinkošti, in seveda sem tudi svojim prijateljem, ki tega ne poznajo, tako prvič pokazal mesto, predstavil kulturo, tudi seveda župana, ki je tam, in seveda smo tudi govorili o tem, da bo kmalo odločila komisija, komu kaj pripada. Odločitev, da ima Slovenija pristop do morja, je bila pravilna, seveda pa naše prijatelje Hrvate to vidijo drugače in so se spet enkrat izkazali kot vredne, da so v Evropi, samo v negativnem smislu. A takšne teme so bile ob srečanju za večino nepomembne. Pomembnejše je bilo druženje.